Najlepša hvala, da ste prišli na to predavanje. Upam, da vas ni minila volja do političnega izobraževanja, še manj do političnega aktivizma. Mogoče se nam bodo še kdo pridružili ali pa gledali po internetu, ker se predavanje snema. Moja tema danes so sodobne oblike dela, za katere se v popularnih diskurzih pogosto uporablja ime suženska in polsuženska dela. Pozornost javnosti za prekarizacijo in fleksibilizacijo je bilo zelo težko pritegniti, dokler pred nekaj leti niso novinarji odkrili nekatere primere suženskega in polsuženskega dela. Ne vem, koliko ste spremljali ta pisanja po časopisih, ne vas spomnim na nekaj takih primerov. Če se spomnite problema nastanitve migrantskih delavcev, to so šlo za gradbeniške delavce, ki so bili nastanjeni v zelo majhnih prostorih, 6 oseb na prostor, ki niso bile opremljene sanitarijami, kopalnicami in podobnimi, vendar je njihov delodajalec, ki jim je hkrati oddajal prostore, jih nas pozval z pismom, kjer jih je opozarjal, da so prišli v civilizirano deželo in da se morajo temu primerno vesti. Ali pa recimo enega primera iz Dolenjske, kjer so spet migrantskim delavcem mesece zadrževali plačo in so bili delavci potem prisiljeni se najprej zateči gladovnemu štrajku. Ko to ni bilo uspešno, so se vrnili v Bosno in mislim, da še doslej niso izsilili oziroma dobili nazaj tistih plač, ki jim njihov delodajalec dolguje. Pogosta primere, v katerih slišimo takih polsuženskih del, so tudi slamnata podjetja. Podjetje, ki ima, oziroma vodstvo tega podjetja ali njihovi lastniki, ki imajo vrsto hčerinskih družb in ko se nabere dolg plač delavcem za nekaj mesecev, delavce prestavijo na njihovo hčerinsko družbo A, na hčerinsko družbo B, družbo prvo A ukinajo in spet in s tem se izognejo plačilu njihovega dolga. Pred kakšnim mesecem je bil tudi en primer agencijskih delavcev, ki je vzbudil veliko pozornosti in sicer agencijskih delavcev, ki so delali pri firmi Žito. Če se spomnite, te delavce je najemala agencijsko podjetje iz Slovaške oziroma podružnica iz Slovaške, ki je z slovenskimi delavci sklenila pogodbo o zaposlitvi po standardih Slovaške in tam je minimalna plača 300 evrov primerjavi za slovensko, ki je nekaj čez 700 evrov bruto seveda. In zelo veliko pozornost, če ste pa spremljali, so zbudili tudi podizvajalski delavci v Luki Koper. To so delavci, ki upravljajo delo za Luko Koper, zaposleni so po eni izmed 52 samostojnih podjetjih, katerih edina funkcija je, vloga je, da posredujejo delo Luki Koper. To delo poteka z minimalnim plačilom, s tem, da so delavci neprestano na voljo, ves čas, in v dogovoru z njihovimi delodajalci, da ko se jih pozove, da se v roku 2-3 ur zglasijo na delovnem mestu. Skratka, osebe nimajo več svojega zasebnega življenja. Odgovorni so za okvare, ki se zgodijo na strojih in podobne anomalije se dogajajo v teh skupinah. In šele vse te primeri v bistvu so spodili pozornost javnosti za probleme prekarnega dela in suženska in polsuženskega dela, ki se v zvezi s temi oblikami pojavlja. Danes bi se želela s tem ukvarjati zaradi tega, ker opažam, da ta beseda polsuženstvo, suženstvo se v javnih diskurzih, ampak tudi v strokovnih in raziskovalnih besedilih pojavlja pogosto kot metafora, ki je ni potrebno posebej analizirati in problematizirati. Zato bi se rada v današnjem tem predavanju vprašala, kaj poraja te oblike dela v sodobnem kapitalizmu. Kot vemo, je bilo suženstvo ukinjeno, to, da ni bilo ukinjeno zaradi tega, ker bi naša civilizacija toliko napredovala, da bi se jim zdelo te oblike dela
odvratne in da bi jih bilo treba zaradi tega odpraviti, temveč zaradi tega, ker kot so pokazali nekateri ekonomisti, da ker je najemanje svobodnega mestnega dela cenejše v primerjavi z suženjskim delom. Z suženjskim delom pač je potrebno sužnje vzdrževati, medtem ko svobodni mestni delavec te prisile in te podpore ne potrebuje. Sociolog Max Weber je rekel, da za zadrževanje prisilnega dela potrebujemo bič, ker seveda zahteva visoke stroške in tudi vzbuja velike družbene konflikte. Na drugi strani pa imamo svobodno mestno delo, ki se lahko podreja kapitalu brez te zunanje prisile, dodatnih stroškov in družbenih konfliktov. Te primeri, ki sem jih na začetku navedla, pokažejo, da je vse več nesvobodnih oblik dela. Sistematično sta se s temi v zadnjem času, kolikor je meni znano, ukvarjala dva avtorja, Marcel van der Linden iz Nizozemske in Tom Brass iz Velike Britanije. Za oba dva raziskovalca je skupno, da je njihov raziskovalni prostor globalen in da se oba dva v preteklosti ukvarjala z problematiko tretjega sveta. Marcel van der Linden z svetovnimi delovskimi gibanji, oziroma delovskimi gibanji po vsem svetu in Tom Brass z agrarnim vprašanjem v tretjem svetu in to ju je pripeljalo do problematike nesvobodnega oblike dela. Ta dva avtorja pravita, da so nesvobodne oblike dela povezane z neenakomernim svetovnim razvojem, ki ga svetovni kapitalistični sistem vzpostavlja in reproducira. Nesvobodne oblike dela so do svetovne delitve dela v nekem podobnem razmerju, kot so v neki starejši debati iz 60-ih, 70-ih let problem razvoja nerazvitih držav, kot so predkapitalistične feudalne in polfeudalne oblike v teh nerazvitih državah. Takrat je bila taka živa razprava, ki je še zmerom odmeva v hegemoni teoriji, da so te predkapitalistične, polfeudalne in feudalne oblike v nerazvitih državah v bistvu ostaline preteklega sveta, ki bodo z kapitalističnim razvojem same od sebe odpravljene. Teoretiki, bom zdaj citirala enega teoretika teorije svetovnega sistema, Ernesta Mandela, ki pravi, citiram, predkapitalistične, feudalne ali polfeudalne oblike ne obstajajo, ker te države ne bi bile že dovolj kapitalistično razvite, temveč, ker so vse te oblike med seboj povezane s kapitalističnimi odnosi menjave in dominacije v svetovnem kapitalističnem trgu. Konec citata. Skratka, če se vrnemo na problematiko dela, recimo dolžniško delo, to je oblika dela, kjer je delavec tistemu, ki najema njegovo delo v dolžniškem razmerju in mu mora z delom odplačati. Recimo en tak primer je migranta, ki potuje z Kitajske v Evropo, zato mu tisti, ki mu organizira prevoz in dostop do trga dela v Evropi, zračuna določeno vsoto in potem mu mora ta leta in leta odplačevati ta dolg, ki je v bistvu ves ta čas v prisilnem delu, dokler ta dolg navidezno, dokler ta dolg ni odplačen. No, recimo v teh državah take oblike dela in marsikatere druge niso poznali prej, pred vstopom kapitalizma. Je kapitalizem bil šele tisti, oziroma vključitev države v svetovni kapitalistični sistem, ki je te oblike v te države prinesel. Kot smo videli, svobodno in nesvobodno delo je v določenem razmerju za svetovno delitvijo dela. Bom citirala spet še enega teoretika svetovnega sistema Emanuela Wallersteina. Citiram, svobodno delo je oblika kontrole nad delom za kvalificirano delovno silo v glavnih kapitalističnih državah, medtem ko je nesvobodno delo namenjeno nekvalificirani delovni sili v perifernih območjih. Kombinacija obeh je bistvo kapitalizma. Konec citata. Skratka, če povzamem po teoriji svetovnega sistema,
je nesvobodne oblike dele ne bi bile rezervirane za periferne države, medtem ko svobodno mezno delo pa za delo, recimo delavsko aristokracijo v narekovajih v glavnih kapitalističnih državah. Mogoče samo še eno fusnoto s tem, pri tem, kaj, o čem govorimo, ko govorimo o svobodnem mestnem delu. Govorimo seveda o odvisnem delu. To je oseba, ki se je rešila feudalnih spon, a je se hkrati ločila od svojih produkcijskih sredstev, od zemlje, ki je prej zagotavljalo preživetje in mora prodajati edino blago svojo delovno silo, zato da pridobi nujne življenjske vire zase in za svoje družinske člane. Da skočimo še k dvema avtorjema, ki sta se ukvarjala z problematiko nesvobodnega polsuženskega dela, Marcel van der Lieden, ki pravi sam, da spostavlja za svojo ekipo novo raziskovalno področje Global Labor History in v uvodu k knjigi Workers of the World pravi, da globalna zgodovina dela zavrača metodološki nacionalizem in eurocentrizem in s tem pripelje v raziskavo zgodovino suženstva in dolžniško delo. Predpostavka te izjave je, da v glavnih kapitalističnih državah suženstva in dolžniškega dela, teh nesvobodnih oblik dela ni, šele ko svojo raziskovalno polje razširimo na tretji svet, pripeljamo notri tudi nesvobodno delo. Drug avtor, ki se je tudi bolj sistematično ukvarjal z nesvobodnim delom, je Tom Braz z novimi režimi dela, za katere pravi, da to niso procesi proletarizacije, temveč deproletarizacije. V literaturi se pogosto govori o novi proletarizaciji in tako najprej. On pravi, ne, in to se mi zdi zelo pomembno, gre za deproletarizacijo, da se svobodno mezno delo nadomešča za nesvobodnim delom. To je v knjigi, ki je spodaj citirana, Labor Regime Change in the 21st Century. Tudi tako greste skozi knjigo in poskušate ugotoviti, kje bi bilo pa to nesvobodno delo v srednjih, glavnih kapitalističnih, najbolj razvitih kapitalističnih državah, pa vidite, da edini primeri, ki jih potegne ven, so migrantsko delo. Skratka, tudi on meni, da je nesvobodno delo stvar, ki se tiče perifernih držav, ki pa lahko razvite države naplavi, preplavi samo z migrantskim delom, kot da migranti prinesajo nesvobodno delo s seboj v razvite države. Mislim, da se lahko razvijajo nesvobodne oblike dela, morajo biti izpolnjeni pogoji že v samih razvitih kapitalističnih državah. In tudi tisti primeri, s katerimi smo se ukvarjali na začetku, kažejo, da te oblike niso samo med migrantskimi delavci. Imeli smo Luko Koper, kjer niso bili samo migrantski delavci. Da lahko nesvobodne oblike dela skratka najdemo tudi v glavnih, v srednjih kapitalističnih državah. In zdaj rada ugotovila, čemu so vzroki za pojavitev takih oblik in zato se moramo vrniti nazaj k tehnični in družbeni delitvi dela. Ne bom se posebej ukvarjala za samo družbeno delitvijo dela, ki je tako stara kot človeštvo in s katero je človeštvo moralo preskrbeti svojo reprodukcijo. Gre na začetku od spolne delitve naprej delitev dela med spoloma, moški spol, ki se ukvarja z lovom, ženski, ki se ukvarja z nabiralništvom in gospodinjskim delom in potem naprej pomembne delitve med mestom in podeželje, kjer se podeželje mesta specializira za obrtniške dejavnosti in pozneje trgovske in manufakturne dejavnosti. Podeželje pa zagotavlja agrarne pridelke mestem.
V vsej tej razvoju družbe z tehnično, z družbeno delitvijo dela, pa je delitev dela znotraj manufakture posebnost kapitalistične produkcije. To je delitev dela, ki je prej niso poznali in ki je prej delo na nekem izdelku, je delo obrtnik od začetka do konca, ena oseba ali pa skupina obrtnikov skupaj. V kapitalistični manufakturi je prinesla novost, da se je to delo na enem izdelku razdelilo na več različnih delavcev in s tem se je zagotovila zelo velika, zelo večja produktivnost, sama produktivnost. Recimo delo, klasika politične ekonomije Adama Smitha, bogatstvo narodov se začne ravno za tehnično delitvijo dela in ta del je najdel pot celo na britanski bankovec, kjer poveličuje, kako je sama tehnična delitev dela prinesla k temu, da se je povečala produktivnost in se povečalo narodno bogatstvo. Adam Smith daje v tej knjigi v uvodu k bogatstvom narodu za povečanje produktivnosti primer tovarne bucik, ki se jih je prej izdeloval posamezni delavec in jih je en obrtnik lahko naredil mogoče niti eno na dan. Potem, ko se je to delo razdelilo med 10 različne delavce, so jih lahko izdelali na dan nekaj 10 tisoč in s tem so zagotovili zelo veliko produktivnost. Tehnična delitev dela je prispevala k temu, da se je povečala produktivnost vsakega delavca izmed teh. Skupaj 10 je lahko proizvedlo veliko več, kot če bi se šteli, kolikor je lahko naredilo 10 delavcev vsak zase. Potem se je prihranil čas, ki je potreben s prehodom med enim delom in drugim. Eden je rezal, drugi je ošilil, tretji je delal glavico na buciki in tako naprej. S tem se je, ko se je razdelilo delo, se je čas zelo prihranil med enim delom in drugim. In sama tehnična delitev je spodbudila tudi razvoj specifičnih orodij in strojev. Do te mere recimo danes, da sama produkcija strojev diktira, narekuje industriji, da mora obnavljati stroje, še preden so v bistvu potrošeni, ker tako hitro prihajajo stroji bolj učinkoviti, da jih morajo menjavati za starejše, čeprav niso že potrošeni. Ta delitev dela znotraj manufakture, kot opisuje Marx, je avtoritarna despotska delitev dela pod kontrolo kapitala, ki je z delitvijo dela vodila v duhovno in telesno pohabljanje delavca. Sama tehnična delitev poveča produktivnost, to smo videli, to je nedvomno. Tukaj pa je en zelo star avtor iz 1832, Charles Babbage, ki je v tistem letu napisal On the Economy of Machinery and Manufactures, dal pomembno vprašanje, da sicer sama tehnična delitev poveča produktivnost, a stroške dela pa še vedno ne zmanjša in da je mogoče stroške dela še bolj znižati. Temu argumentu je dal poznejši ekonomist Alfred Marshall ime Babbage's Great Principle of Economic Production, najdel je pa ven zelo velik sociolog dela Harry Braverman v knjigi 1974 je spet opazil. Marx je poznal to delo, ga tudi veliko krat citira v teh poglavju o tehnični in družbeni delitvi dela, vendar tega argumenta ni posebej opazil. Kaj pravi Babbage? Delo v manufakturi smo razdelili med posameznimi delavci, vendar če bi to delo upravljali obrtniki, bi njihova mesta bila enaka. Zato je treba razdeliti delo v manufakturi tako, da tista dela, za katere je potrebno znanje, upravljajo obrtniki, kajti za te je njihova mesta je najvišja, ker izobražene delavce pač imajo najvišje mesto.
Tista dela, za katere je potrebna samo fizična moč, se nastavijo delovna sila, moška delovna sila, ki ima moč in lahko je kos takim upravilom. Tista delovna mesta, za katere se pa ne potrebuje ne znanje, ne moč, pa v tistem času upravljajo ženske in otroci. V tistem času otroci so zelo pogosto vključeni v manufakture in Marx pravi, da njihovi starši so postali sužnji z otroci, trgovci sužnji. Braverman v tej študiji, ki sem omenila iz 1974, daje primer tekočega trgu, ki je, na katerem so razkosavali meso ubite živali in pravi, da so našteli na tem tekočem traku 30 vrst teh delnih delavcev, ki so bili razdeljeni v 20 plačilnih razredov. Skratka, s tem, ko so se delavci razdeljevali po tehnični delitvi, ampak tudi po njihovih rangih sposobnostih, je tehnična delitev dela dobila tudi družbeni vidik. S tem se je ustvarjala način družbene delitve med delavci in ustvarjal se je razred neizučenih delavcev z enostavno ločitvijo izučenih od neizučenih delavcev. In spreminja delno delo v dosmrtne poklice, ki se dedujejo in ustvarjajo družbene kaste. Zdaj, v tehnično delitev in družbeno delitev dela so razvili, kot ste videli, v 19. stoletju. Vendar to je čas še dovolj kaotičen, kjer je manufaktura, če berete študije ekonomskih zgodovinarjev 19. in 20. stoletja, boste videli, da to nikakor ni primerljivo s tem, kar si lahko predstavljamo pod fordistično tovarno, da so bili združeni v enem in istem procesu in upravljali drug za drugim določeno pravilo. V 19. in 20. stoletju zrasti v tistih panogah, ki bi jih danes imeli za high-tech industrije, kot so rožarska industrija, industrija industrijskih strojev, šivalnih naprav in tako naprej. Tiste najbolj razvite industrije so zelo pogosto uporabljale outsourcing, podizvajalce. Najemale so kapitalist je najel neko prostor, omogočuje denar za nakup delovnih strojev, surovin in tako naprej. Potem pa je najel obrtnike, ki so opravljali del postopka ali so proizvajali cel izdelek ali pa upravljali samo del postopka in te obrtniki naprej so najemali delavce in so bili zadolženi tudi za izplačilo in so vodenje postopka od začetnega do končnega produkta. Tudi Marx govori v tem času o heterogenih manufakturah. Nekateri delavci so bili združeni pod eno tovarno, drugi so delali še vedno po principu založništva, da je investitor dajal delo ljudem na dom, kjer so opravljali delo in potem prevzemal od njih končni izdelek, oziroma bile so najrazličnejše kombinacije tega. Skratka, ta prehod v založništvo in manj v fordistični sistem ni bil tako gladek, in bile so oblike podizvajalstva in različne oblike dela, ki jih danes poznamo in se čudimo, zakaj so se po tolikem času v bistvu pojavile, potem, ko jih je v bistvu bolj produktiven način, kot je fordizem, že izpodrinil. Čemu je bil ta vzrok? Ta nepreklicni prehod od založništva k manufakturi pa je omogočil taylorizem oziroma znanstveni management, ki ga je upeljal Friedrich Winslow Taylor in ga opisal v knjigi Principles of Scientific Management. Taylor je bil sin iz bogate družine, ki se je zaposlil kot delavec v tovarnah v njegovem področju, več let delal z njimi, opazoval, kako poteka delo in potem se je prijavil oziroma prosil, če lahko izvaja svoje eksperimente, kako bi povečal produktivnost v tovarnah. Skratka, šel je iz delavskih množic
Poznal je vse načine odpora, ki jih lahko naleti na drugi strani in razvijal principe in na podlagi teh izkušenj in znanja razvijal principe znanstvenega menedžmenta. Ta znanstveni menedžment je v bistvu to, kar prej ni uspelo, ko sem govorila o podizvajalskih delavcih in tako naprej, ki so bili vključeni v manufakturo. Ti podizvajalci, obrtniki, so pred upravniki podjetij oziroma menedžmentom v bistvu skrivali svoje obrtniške veščine, znanja in tako naprej, zato da so ohranjali svojo avtonomijo. Taylorizem in znanstveni menedžment je pa to izpodrinil in je omogočil v bistvu absolutno kontrolo menedžmenta nad delavci in delom. Taylor je trdil, je uveljavil, da ima menedžment, oziroma njegova metoda je v tem, da menedžment delavcu predpiše natančen način, to je do koordinacije gibov, kako naj izvaja svoje delo. Edina omejitev pri tem je omejitev fair day's work. Fair day's work, to pomeni, da delo, ki ga delavec še lahko opravi, ne da bi škodil zdravju. Skratka, edina omejitev pri taylorizmu so fizične sposobnosti delavca. Eden izpred mer, kako se je povečala produktivnost z njegovimi metodami, je en odličen primer pri pretovarjanju surovega železa. Dokler ni Taylor začel s svojimi eksperimenti, je bilo običajno oziroma veljal je za dobrega delavca tisti delavec, ki je na dan pretovoril 12 ton surovega železa. On je izbral nekega delavca, za katerega je opazil, da žvižgajoč odhaja z dela, se pravi, da je opazil, da po pretovarjanju 12 ton železa še ni utrujen, mu je ponudil malce večje plačilo, simbolično večje plačilo, če se podredi vsem, če dela naslednje dni vse tisto, kar mu bo on rekel. In tako sta dosegla, da je on lahko pretovoril 47,5 tone surovega železa na dan, in to je v bistvu postala potem norma tudi za vse ostale delavce. Tisti, ki niso tega zmogli, so morali odstopiti. Principi taylorizma so ločitev delovnega procesa od veščin delavca, s čimer se odpravi odvisnost menedžmenta od veščin delavca, kar sem prej govorila, podizvajalskega delavca. Potem je ločitev organizacije dela od izvedbe, kontrolo nad delom mora imeti menedžment, delavec pa ne sme imeti vpliva na tem, kako se izvaja delo. In tretji princip je, menedžment mora uporabiti monopol nad znanjem, zato da kontrolira vsak korak delavca. Zanimivo je, recimo je bilo obdobje v 80-ih letih, ko so japonski inženirji dosegli zelo večjo produktivnost primerjavi z evropskimi in ameriškimi podjetji in so ameriški raziskovalci, sociologi dela in podobno, tisti, ki so se ukvarjali s kadri, so obiskali te inženirje in jih vprašali, v čem je skrivnost njihovega uspeha in te so se baje nasmihali in so rekli, v Taylorju je vse te tri, poštevamo, striktno se držimo vseh teh treh principov, ki jih je že opisal in upeljal Taylor. Harry Braverman je na podlagi študij industrijskega dela taylorizma opisal dve inherentni tendenci industrijskega dela, ki sta se uveljavili v sociologiji dela tako rekoč kot dva zakona kapitalistične produkcije. In to je deskilling, ki sem jih pustila kar v angleškem izrazu deskilling, zmanjševanje kompetenc delavcev, ki se vključujejo v produkcijo, in decontrolling, odzemanje vsakršne kontrole delavca nad izvajanjem njihovega dela. In zelo zanimivo je, ker jaz sodelujem tudi sindikati pri raziskovanju delovnih pogojev
In ko smo bili v podjetjih, ki so visokotehnološko usposobljena, ki imajo najboljše stroje in naprave in tako naprej, vidimo ravno ta dva principa, da veljata tudi v teh podjetjih. Da delovna sila, ki upravlja s temi visokotehnološkimi stroji, je delovna sila za osnovno šolo neusposobljena in da v bistvu namenoma iščejo delovno silo, ki ni končala poklicnih šol z tistega področja, temveč manj kvalificirano delo, s katero lažje upravljajo, kot pa bi z priučenimi ljudmi. In je bilo zanimivo govoriti tudi s temi ljudmi, ki pravijo, kako je lahko naše delo sistematizirano kot nekvalificirano delo, če pa upravljamo z visoko usposobljenimi roboti in je naše delo zelo odgovorno. Skratka, deskilling ne samo v 74. letu v času fordizma, tudi v času, v današnjem času, oba dva ta dva zakona jih je mogoče preveriti. Pri Bravermanu, pri preučevanju industrijskega dela je tudi pomembno, on je svoje preučevanje izvajal tako v produkciji, kot tudi med oblikami dela, ki se je takrat bil v razponu, to je v intelektualnem delu, čez razmah pisarniškega dela. Režijsko delo je začelo nadvladati nad številom delavcem v sami produkciji in tako naprej. In pravi, da oba dva ta dva procesa veljata tako za produkcijo, kot tudi za intelektualno delo, da tukaj v bistvu delo v pisarni je lahko ravno tako monotono in ravno tako se ga lahko da normirati in regulirati z taylorističnimi principi. Skratka, za to deskilling in dekontroling je pomembno, da management in znanstvenik na drugi strani, management s podporo znanstvenika preuzame vso kontrolo nad izvajanjem dela. In jaz bi tukaj sem citirala o vlogi znanosti pri tem, citat, ki je iz Marksa. Znanstvenik in produktivni delavec sta daleč narazen in namesto, da bi znanost v delavčevih rokah množila njegove produktivne sile zanj samega, se je skoraj povsod postavila proti njemu. Znanje postane instrument, ki se da ločiti od dela in mu lahko postane nasprotno. Tehnična delitev dela, znanstveni management in razvoj industrijskih strojev, industrijskih naprav so omogočili na eni strani veliko koncentracijo delavcev pod nadzorom kapitala, potem tudi nastajanje velikih obratov s polavtomatskimi in avtomatskimi stroji in tudi monopolni kapitalizem. Vse te tri elemente predstavljajo tako imenovani fordizem. Ko je pozneje nastopila kriza tega tipa kapitalizma, kot ugotavlja francoska revolucionistična šola, ki pravi, kriza taylorizma ali fordizma ni nastopila, ker ne bi bil uspešen, temveč, ker je bil preveč uspešen. To je bila kontradikcija in vzrok krize tega sistema. Kontradikcija tega tipa kapitalistične organizacije opisuje Alfred von Rethel, nemški avtor, v knjigi, ki je šla v slovenskem prevodu pri založbi Sofija z naslovom Ekonomija in razredna struktura nemškega fašizma in opisuje ga, ko poskuša pokazati, zakaj je velika nemška industrija v 30-ih letih podprla Hitlerja in nacistično politiko. In to opisuje v uvodnem poglavju k tej knjigi, kjer citira nemškega ekonomista Schmalenbacha, ki pravi, da v tem času je nemška velika industrija, zlasti na področju jeklarske industrije in na področju jeklarske industrije je zelo razvila svojo produktivnost. Dosegla je veliko stopnje monopolizacije in obrati so bili med sabo tako učinkovito povezani, izraba energije z enega obrata v drugem obratu in tako naprej, da je dosegla izjemno produktivnost
ko je delovala s polnim obratom. Zato to vrsto industrije, ki je razvila tolikšno učinkovitost, pa je nastopila težava, ko je nastopila kriza in ko je nastopilo pomankanje popraševanja. V teh obdobjih, če je morala zmanjšati svoj obseg obratovanja, se njeni stroški, ker je bilo toliko kapitala vloženega v konstantni kapital, to so vam verjetno razložili predavatelji na prejšnjih predavanjih, kaj je konstantni oziroma fiksni kapital, če je zmanjšala produkcijo, če je morala bistveno zmanjšati zaradi pomanjšanega popraševanja produkcijo, je nastopil problem vzdrževanja teh stroškov. Dva druga avtorja sta pa na tej sliki pokazala, kakšne so težave, na tej sliki, ki sta jo pokazala Svizi in Baran v knjigi Monopolni kapital iz leta 1966, pa sta pokazala, kje je problem takih velikih, velikih obratov. Na tej skici, skica je kopirana iz srbohrvaške knjige, zato je v srbohrvaščini, ta prikazuje pa stopnjo operativnosti obrata in stopnjo profita. Problem je pri podjetju, da stopnja obratovanja ni proporcionalna z stopnjo profita. Vidimo, da na tej sliki, kjer je stopnja profita na nič, mora biti obratovanje na 40%. Skratka, samo tovarna, da nima negativnih, nima izgube, da deluje z nič, mora delovati na 40% svojih tehničnih sposobnosti. Ko se poveča obratovanje, poveča, podviguje, se eksponentno povišuje tudi sama profit. Toda, če se zmanjša popraševanje in če mora gospodarska organizacija zmanjšati svoje obratovanje pod to nično točko, potem se primerno tudi znižujejo profiti. In ker profiti in stopnje operativnosti nista proporcionalni, so imele take obrati težave, ko se je v času cikličnih gospodarskih kriz in ko se je bistveno zmanjšalo popraševanje. Skratka, te veliki, kot jih poznajo dinozauri, niso bili dovolj fleksibilni za prilaganje takšnim cikličnim krizam. Kapital v tistem času je imel težave tudi, ker se je politično konstituiral tudi delavski razred v obliki sindikalnega boja in delavskih strank. In je uveljavil omejitve povečevanja produktivnosti in akumulacije kapitala, ki niso bile zgolj omejitve, tisto, kar smo govorili prej pri Taylorju, telesne zmogljivosti delavca. In v tistem času je sindikalni boj in delavske stranke so dosegle prepoved dela za otroke, omejitev delovnega časa, plačani dopust in bolniška odsotnost, varna starost s pokojninskimi shemami, socialna mezda, da mezda ni sestavljena neposredno samo z tistega plačila, ki ga dobivajo za svoje delo, temveč tudi socialna mezda, dostop do šolstva, zdravstva in podobnih storitev socialne države. In potem v 60-ih letih se je zlasti zaostril tudi boj proti nehumanemu duševnemu in telesnemu pohabljanju delavca, ki ga tehnična delitev dela zahteva. Tukaj je pomemben, skratka, kapital v tistem času je imel dva izziva. Prvi so notranje ekonomske kontradikcije same organiziranosti gospodarske enote in po drugi strani vse bolj naraščujoči politični pritiski delavskega razreda, ki se je politično organiziral. Kapital je odgovoril na to tako, kot opisujejo italijanski operaisti Mario Tronti in to je poleg Bravermana, italijanski operaisti so najpomembnejši
raziskovalce, preučevalce na področju industrijskega dela. In Mario Tronti govori, mogoče se niti sam ni zavedal, kako daljnosežna je ta njegova ugotovitev, ki jo lahko preverimo šele danes, mogoče še bolj danes, da delavstvo lahko s pritiski na kapital doseže, da kapital odgovori na te pritiske tako, da spremeni samo sestavo delovne sile. Skratka, odgovori na njihove pritiske tako, da sam spremeni tistega, proti kateremu se bori. To pa je mogoče doseči, ker sestava delovne sile, oziroma to, kar smo govorili prej, tehnična delitev dela in družbena delitev dela, ni nekaj, kar bi ostajalo neodvisno, temveč je vedno v razmerju, oziroma je rezultat ali učinek podrejanja dela kapitalu in načina organiziranja dela. Zato kapital, ko se spremeni organiziranost kapitalističnega podjetja, lahko spremeni tudi samo sestavo delovne sile. In ko je reorganiziral kapitalistično podjetje, je kapital lahko odgovoril na ta dva problema. Nefleksibilnost fordističnega podjetja na popraševanje in ciklične gospodarske krize, in drugič tudi na pritiske politično konstituiranega delavskega razreda. Vendar ne z frontalnim bojem, ki se ga je izognil, temveč s tem, da je spremenil samo sestavo delovne sile. Lahko bi rekli, da je uporabil strategijo gverilskega boja proti trdbam socialne države in sindikalno organiziranega delavstva. Kako je potekalo spreminjanje kapitalističnega podjetja, lahko najdemo duhovito opis v knjigi Beneta Harrisona Lean and Mean. V bistvu, kaj je zdaj? Benetana Harrisona, Lean and Mean, The Changing Landscape of Corporate Power. To je bila knjiga, ki je bila napisana 1994. leta in namen te knjige ni bilo raziskovanje, kako se je kapitalistična gospodarska organizacija reformirala. Njegovo srednje vprašanje je bilo, vprašanje, ki ga še danes slišimo, je, ali so majhna in srednja podjetja res pomembna za gospodarske inovacije, gospodarsko rast in ustvarjanje novih delovnih mest. Harrison je tukaj primerjal razne statistične podatke skozi razna obdobja, kjer je videl, da generator novih delovnih mest so velika podjetja in da se večina patentov se kulminira v velikih gospodarskih enotah. Terensko pa je raziskoval dva primera, ki sta v 90-ih letih veljala kot primer tako imenovanega mrežnega gospodarstva ali kot gospodarstva, ki so zelo učinkovita ravno z majhnimi in srednjimi podjetji, ki lahko zagotavljajo velike inovacije in gospodarsko rast. To je Severna Italija, ki je veljala za tistem času za gospodarski čudež, in Silicijevo dolino kot drugi primer takšnega mrežnega gospodarstva, sestavljena iz majhnih gospodarskih enot. In to, kar je on ugotovil na terenu, na teh dveh geografskih področjih, je, da je ta videz v majhnih podjetjih v bistvu zgolj videz, ker so vsa ta majhna podjetja povezana z večjimi podjetji. In recimo v Severni Italiji imamo veliko malih tekstilnih industrij in tako naprej, ampak v bistvu jih eno podjetje, Benetton, v tistem primeru obvladuje z lastninskimi odnosi ali pa tudi druga pogodbenimi odnosi povsem, in to od Beneta do Sicilije. In vsa ta podjetja so na različne načine vključena v sestavo Benettona, odvisno kako zahtevno delo opravljajo. In da gotovijo tudi, da ta majhna inovativna podjetja zelo pogosto jih kupujejo bogatejša, večja podjetja, ki so sposobna tiste inovacije, ki jih ta podjetja odkrijajo oziroma razvijajo, potem prenesti v produkcijo in njihove izdelke
tako socializirati in valorizirati na trgu. Iz teh ogledov je Bennett Harrison in z raziskav Severne Italije in Silicijeve doline je rekel, da je nova organiziranost kapitalistične produkcije je tako imenovana koncentracija brez centralizacije. Še vedno gre za monopolna velika podjetja, vendar niso več strukturirana enotna, temveč so povezana, temveč so razpršeno povezana. Drugi pogled, kako se je spremenilo kapitalistično podjetje, je pa pogled za upravljanje zaposlenih, ki se je v tistem času preimenovalo v tako imenovano upravljanje človeških virov. Jaz bom citirala, kako je videla ta svoja nova znanost upravljanje človeških viri samo sebe. Citat pa je iz John Storya Human Resource Management. Citiram, upravljanje s človeškimi viri je poseben prijem v upravljanju zaposlenih, ki želi doseči kompetitivno prednost s strateškim vključevanjem predane in sposobne delovne sile. Konec citata. To izziv so mnogi ljudje, sindikati in tudi sociologi, raziskovalci, sociologi dela videli kot možen preobrat Bravermanovih, če se spomnite še tistih dveh zakonov kapitalistične produkcije, deskilling in decontrolling. Fleksibilizacijo podjetja so videli kot možnost in upravljanje človeškim virom kot možnost, da delavci pridejo nazaj do svojih, da lahko uveljavijo svoje veščine, da lahko prevzamejo tudi nadzor nad delovnim procesom, da se osvobodijo alienacije dela in tega dehumanega dela. Toda, a je in ta razprava, ali gre za reskilling ali in recontrolling ali ne, je trajala zelo dolgo časa in se razblinila v bistvu šele zdaj pred kratkim ob tej zadnji krizi. Odgovor na ta vprašanja, ali gre za reskilling, ali gre za preobrat pri Bravermanovih dveh zakonov kapitalistične produkcije, lahko rečemo, da ne, da gre pa za novo tehnično in družbeno delitev dela, ki podpira nov način organiziranja kapitalističnega podjetja. In to je to, kar je Bennett Harrison dobro opisal, koncentracija brez centralizacije. Tabela je pa. Tukaj imamo primer kaj v resnici dela upravljanje s človeškimi viri na podlagi ene tabele Davida Lepaka in Scotta Snella iz 1999, temu, kar pravite strateško upravljanje s človeškimi viri in se zelo pogosto citira v literaturi. Kaj je resnični smisel, kaj so veščine upravljanja s človeškimi viri. To bi moralo biti kvadrat, ki je razdeljen na štiri polja, 1, 2, 3, 4. Te delovna sila oziroma tehnike veščine upravljanja s človeškimi viri so razdeljena na te štiri polja, glede prvič tukaj vertikalno, glede ali so znanja delavcev redka, ali je redkost nizka, se pravi, da so delavci zlahka nadomestljivi, ali pa so visoka, skratka, da delavce ni mogoče tako zlahka nadomestiti. In spodaj so razvrščene glede na strateško vrednost zaposlenega za podjetje. V kvadratu 1 imate skupino delavcev, katerih znanja so zelo redka in ki so izjemno pomembna, ki so izjemno strateško pomembna za podjetje in ta skupina zaposlenih predstavlja v bistvu center, glavni del podjetja. Drugi kvadrat predstavljajo delavci, ki imajo ne tako redka znanja, so pa izjemno pomembna, strateško pomembna za zaposlenega,
To so delavci v produkciji, ki skozi produkcijo razvijajo neka specifična znanja, ki jih je težko nadomestiti, ni tako zlahka nadomestiti in zaradi tega imajo posebno vrednost, strateško vrednost za samo podjetje. Tretja skupina delavcev so tista v najslabšem položaju, katerih znanja niso redka in tudi strateška vrednost ni. In te skupine delavcev v bistvu fordistična organizacija izloči svojih sestav, jih prepušča drugim podjetjem in jih po potrebi najema kot pogodbeno dela, vključuje nazaj v svoje podjetje. In to je lahko zelo različno, lahko je produkcija, lahko so storitve, odvisno od samega značaja podjetja. In četrta skupina so pa delavci, kjer so znanja zelo redka, ampak strateška vrednost za podjetje je majhna. To so recimo pravne usluge in podobne arhitekturne usluge, ki jih podjetje potrebuje zelo malokrat, zato jih ne vključuje v svoje podjetje, pač pa jih vključuje skozi partnerstva in povezovanja. In na podlagi tega Lepak in Snell v tej tabeli, sicer malce zmešani, v angleščini se zelo dobro sliši, ko pa se prevaja, je pa se vidi, kako trhla je ta metodologija, vendar je ta znanost človeških verov, pa vendarle ta tabela pokazuje način reformiranja kapitalistične organizacije, ki je center kapitalistične, kjer so sklepa delovna razmerja z delavci pod zelo ugodnimi pogoji, potem kjer je produkcija, ki ne bi bila v sestavi podjetja in druge delovni procesi, ki pa se v bistvu vključujejo v samo organizacijo zgolj kot zunanji pogodbeni sodelavci. In s to reorganizacijo, koncentracijo, brez centralizacije in z upravljanjem človeškimi viri na ta način, ker v bistvu ločijo, naredijo novo družbeno delitev dela med delavci. Poleg tehnične delitve naredijo novo družbeno delitev, nove plačilne razrede in nove delovne pogoje, pod katerimi ljudje vstopajo v delovne procese. S to reformacijo kapitalistične organizacije meje gospodarske organizacije niso več jasne. Neka gospodarska organizacija se lahko razteza tudi čez več nacionalnih držav in pri tem izkorišča prednost različnih delovnih zakonodaj v teh državah, davčnih sistemov in plačnih razlik. Recimo en italijanski avtor Gambino, njegova knjiga Prebežniki v vrharju je bila izdana tudi pri založbi Sofija pred kratkim in je obravnaval migrante na Bližnjem shodu. Pravi, da raven delovnih zakonodaj v različnih državah je premo sorazmerna s položajem države v svetovnem sistemu in z njeno razvitostjo. Skratka, tako podjetje se lahko okorišča, oziroma ima prednosti s tem, da ima svoje produkcije v različnih državah, kjer lahko izkorišča te prednosti, da so delovne zakonodaje in druge vse pravne okoliščine nekje bolj ugodne kot drugod. Potem enote v tej gospodarski organizaciji so lahko lastninsko povezane ali tudi ne. Recimo pojavlja se nove načine vključevanja organizacij. Benetton, ki sem ga že prej omenjala, je imel velik uspeh s svojimi prodajalnami, svojo prodajalno mrežo po celem svetu. In če ste hodili in opazovali te prodajalne, ste videli, da se med sabo ne razlikujejo. Praktično ne razlikujejo, vendar to niso bile prodajalne, ki so bile v njihovi lasti, pač pa so bile na osnovi franšize. Lastniki teh prodajaln so bili lokalni podjetniki, oni so jim le v tej vzajemni pogodbi določili vse pogoje, kako morajo biti njihove obleke predstavljene, reklamirane, komunikacije s kupci, reklama in podobno. Drugi primer takega lastninskega povezovanja tudi ne je pa recimo lahko tudi kmetijstvo v Latinski Ameriki. Včasih so zahodna podjetja so veliko kupovala zemljo v Latinski Ameriki in
organizirala kmetijstvo, industrijski tip kmetijstva na tistem področju, ker je povzročilo velike družbene probleme med kmečkim prebivalstvom. Dan danes te družbe več ne kupujejo zemlje, pač pa delajo pogodbe z kmeti v Latinski Ameriki, kjer jim zagotovijo odkup njihovih izdelkov, ampak hkrati določijo tudi vse pogoje, pod katerimi morajo delati. S katerimi semeni bodo sejali, kako morajo zavarovati svoj pridelek in podobno. Skratka, cenejše, svobodno mezno delo je cenejše kot pa suženjsko delo. In tretja značilnost je najemanje dela na osnovi civilnih pogodb, ne pa na osnovi pogodb o zaposlitvi. Skozi podizvajalska podjetja, recimo, in samozaposleni. Cilj organizacije je bilo cilj je bil dosežen, da se je organizacija lahko prilagodila obsegu proizvodnje povpraševanja, da je lahko razpršila tveganje med več gospodarskimi enotami v njeni sestavi. Kot smo prej videli na primeru nemške industrije pred drugo svetovno vojno ali pa ameriškega gospodarstva, če se je zmanjšalo povpraševanje, je bilo celo podjetje v pred hudo dilemo. Potem, ko pri tej reorganizaciji, če se je zmanjšalo povpraševanje, je gospodarska organizacija ukinila samo en oddelek ali pa ga preselila v državo, kjer je bilo, so bili bolj ugodni manjši stroški dela in s tem rešila problem gospodarske krize ali pomanjšanje povpraševanja. Potem zagotovila je večjo kontrolo nad delom in ofenzivni boj proti delavcem. S tem, ko jih je od zaposlila in najela kot podizvajalska podjetja ali kot samozaposlene ali kot podizvajalski delavci, je dobila veliko večjo kontrolo nad njimi in zmanjšala organizacijsko moč delavcev. In potem je dobila tudi stroškovno učinkovitost in fleksibilizacijo. Beverly Silver v eni knjigi Forces of Labor je naredila analizo ameriške avtomobilske industrije in je ugotovila, kako se je v bistvu ta industrija od konca drugega svetovne vojne selila za cenejšo delovno silo. Iz Amerike se je preselila v Brazilijo, ko se je tam organiziral delavski razred in ko so se začeli protesti in so zahtevali povišanje cen, se je preselila v Južno Afriko, ko je v Južni Afriki prišlo do ukinitve apartheida, se je preselila v Korejo. V Koreji so v koncu sredi 90-ih let nastopili hudi družbeni nemiri, potem se je preselila na Kitajsko ali bog ve kam. In tako naprej, skratka, ta tip organizacije omogoča tudi veliko fleksibilizacijo in stroškovno učinkovitost. S tehnično delitvijo dela se je vzpostavila nova družbena delitev dela, ki je lahko, kot smo videli, vertikalna, lahko seže prek razne nacionalne države in potrjuje to, kar sem govorila na začetku, Brasu in Lindnu in Gambinu. Da so nesvobodne oblike dela pogostejše v perifernih državah svetovnega sistema, lahko pa je tudi ta nova družbena delitev in tehnična družbena delitev dela tudi horizontalna delitev dela v okviru iste države med skupinami delavcev, ki so v različnih delovnih odnosih. Eni so redno zaposleni, eni so podizvajalci, agencijski delavci, samozaposleni, začasni delavci, delavci študentje in podobno. In med temi delavci se spostavijo razlike v plačilu in to plačilo je manjše odvisno od katerega, v katerem delovnem razmerju delavec ali delavka upravljata delo. V kateri skupini se nekdo znajde, pa je lahko povsem naključno. Mi smo raziskovali recimo eno skupino delavcev, ki je sestavljena iz redno zaposlenih in samozaposlenih in smo ugotovili, da samozaposleni delavci dobivajo poprečno 46% dohodkov, ki jih dobivajo redno zaposleni delavci.
To je samo ena skupina, Če bi to primerjali potem z agencijskimi delavci ali pa študentskim delom in tako naprej, bi bile to plačilo še nižje. Za te skupine, nove skupine delavcev, pa je poleg diverzifikacija v plačilih značilna tudi nova vloga posrednika, to, kar se imenuje middleman. Značilno je, da velik del teh delavcev vstopa v tako imenovana tripartitna delovna razmerja. To pomeni, da so zaposleni pri enem, medtem ko njihovo delo pa uporablja druga oseba, tretja oseba. In tak primer so agencijski delavci, vendar tudi tako imenovana skupina, ki ne boste našli v nobeni zakonodajnem materialu ali v zakonskem materialu in tako naprej, prikriti agencijski delavci. Ta nova kapitalistična sistem delovanja nove kapitalistične organizacije je z podizvajalskimi podjetji omogočil, da se podizvajalska podjetja vključujejo ne samo kot izvajalci nekih določenih storitev, temveč tudi kot tisti, ki zagotavljajo zgolj delo oseb. In te skupine ljudi ne bomo našli v nobenem statističnem podatkih ali v zakonskih opredelitvah ali tako naprej. In to skupino ljudi je zelo pomembna in pri kateri se dogaja največ kršitev delovnopravne zakonodaje in pri katerih je največ značilnosti tako imenovanega nesvobodnega dela. In ali drugi okoliščini sem imenovala te delavce iz druge roke. In značilnosti delovnih odnosov, ki jih Brass in van der Linden pripisujeta perifernim ekonomijam in njihovim tipom nesvobodnega dela, zlahka najdemo tudi v teh skupinah. To je prisilno delo, nadupravljanje, nadur, te delavci lahko sežejo tudi do 300 ur, upravljenih ur na mesec, so delavci na klic, da morajo biti ves čas na razpolago svojemu delodajalcu. Najdemo tudi dolžniško delo, recimo, da so njihove plače izplačane v obliki kreditov za enormne obresti, ki pa je sežejo po izpovedih delavcev do 50% obresti. Dolžniško delo pa mislim, da bi lahko kvalificirali tudi samo zaposlene, ker ti morajo recimo plačevati naprej vedo, da bodo morali za prispevke plačati 4500 okvirno evrov državi, ne glede na to, ali bodo uspeli zagotoviti delo ali ne. Tako da mogoče tudi v njihovem načinu dela bi lahko razmišljali tudi kot o dolžniškem delu. In v takih oblikah dela najdemo delitev zaslužka, recimo, da morajo te delavci, če jim že njihov delodajalec izplača regres, si ga morajo z njim deliti. Nakaže jim regres za to, da izpolnijo zakonske obveznosti, potem pa jim morajo del regresa vrniti. Delitev zaslužka bi bila pa tudi lahko je pa tudi renta posrednika, ker posrednik, tisti, ki posreduje to delo, ne glede na to, ali je agencijsko delo, ali je to prekrito agencijsko delo, v bistvu jemlje od njegovega zaslužka tudi svojo rento. In če zdaj povzamem to, nesvobodno delo, polsuženska delovna razmerja se ne pojavljajo le v perifernih gospodarstvih in med migranti, kot sta domneva svetovna teorija svetovnega sistema, Brass in Linden, temveč tudi v glavnih kapitalističnih gospodarstvih kot učinek reorganizacije kapitalističnega podjetja in vse bolj obširnega rekrutiranja tako imenovanih delavcev iz druge roke. In zato teh razmerij ne moremo ukiniti, tako kot so ugotavljali, recimo, da ukinimo agencijsko delo ali kaj podobnega, temveč se je treba lotiti same načina organizacije, kapitalistične organizacije. Hvala vam lepa vam. Če se da tako najhitro kaj povedati. Teorije svetovnega sistema zastopajo recimo Gunter Frank, Wallerstein in podobni avtori.
In je v bistvu to, kar sem govorila, mandar, in to, kar sem govorila, da, da v svetu obstaja neenakomeren gospodarski razvoj, vendar oblike, ki jih v nerazvitih državah, Latinska Amerika, Afrika in tako naprej, opisujejo kot polfeodalne ali feodalne ustaline, ne morejo biti odpravljene z kapitalističnim razvojem, skratka, ampak da so te oblike dela učinek kapitalističnega svetovnega sistema. Da suženstvo v Severni Ameriki recimo ni bilo ustalina družbenih razmerij kot tam, ampak da je bil učinek svetovnega kapitalističnega sistema. Prosim. Ne znam, kakšen so v bistvu, kakšna kaj organiziranost v bistvu delavcev v Sloveniji trenutno, ter prekarnih delavcev. Nastaja kakšni sindikati delavca, to v bistvu prepoščenje trenutno sami sebi? Jaz mislim, problem je v tem, da status, položaj za teh posameznih skupin je zelo različen drug od druge. Tako da je zelo težko najdejo kakšen skupni jezik. Vendar organiziranost posameznih skupin mislim, da je dovolj, da že poteka. Samostojni delavci na področju kulture, recimo prek asociacije, mislim, da so se organizirali in da so dobili tudi svoj glas pri spreminjanju zakonodaje, pri kulturnem ministrstvu ali pri ministrstvu za finance in tako naprej. Odvisno je v bistvu od same interesne skupine in koliko se je koliko je sposobna se angažirati. Problem pa je, da so te skupine v zelo različnih položajih in zelo težko najdejo skupni jezik. Recimo agencijski delavci obstaja 101, na seznamu ministrstva za delo obstaja 191 agencijskih delavcev. In tudi, če bi recimo sindikati želeli organizirati agencijske delavce, se tako rekoč ne mogoče pogajati s tako množino teh raznih agencij. Neke inicijative, kako pa povezati vse skupaj, pa v bistvu ni. Pri teh primerih, kot se recimo migransko delo, je postalo že tako neuzdržno, dobro plus neuzdržno, da je država vstopila tudi v tem in poskuša regulirati na tem področju. Recimo za tisti primer, ki sem ga omenjala, na namestitvah so potem sprejeli poseben pravilnik, kakšna mora biti, kakšne pokoje mora izpolnjevati namestitev, da lahko en delavec daje to sobo, da mora imeti vsega sanitarije in 6 kvadratnih metrov prostora. Vendar, ko se sprejema take vrste predpisov, mislim, da je zadeva problemno izpolnjena. In da ves čas ta zakonodaja v bistvu težko dohaja samo prakso in liberativnost teh malih trgovcev, služničev, kako tako rečem. A ste vi mogoče opazili na nedelji na kakšno tako organizacijo prekarnih delavcev? Na sindikati recimo ZSS je zelo veliko dela na področju migrantskega dela, ali pa civilne inicijative, kot so Amerini delavci sveta, recimo so upozorili zelo pomembno na posamezne glatantne primere. Mislim, da je zelo pokoga, pač, da se tudi dobro organizirali, da vsaj takrat treba stavka, da so se te tam sem imel srečo, da so bili zelo dobro koordinirani v bistvu z drugim sindikatom, sem imel podporo tega uradnega sindikata Željevistov in njihove Željevistov in delavcev, ki so bili v rednih delovnih razmerih, da so bili pripravljeni skupaj z njimi iti v štrajk. Vendar se je ta solidarnost zdaj razrahljala. Solidarnost delavcev, podizvajalskih delavcev je bila razbita s tem, da so njihovega predsednika sindikata od
dali odpoved in ta na sodišču še vedno mislim, da že dve leti teče tožba, ni nič ni še vedno ni nič dosegel, čeprav mislim, da je njegov primer dost zrel primer odpovedi brez utemeljenega razloga. In po tej odpovedi delovnega razmerja je število sindikalnih članov izjemno upadalo. Tako da potem, ko smo enkrat poskušali organizirati kolonizo v Kopru, je prišel en človek iz sindikata, ki se niso upali ni pokazali, ko so se bali, da bodo zgubili še tisto mizerno delo, ki ga imajo. Ja, kaj pa študentsko delo? Ste to kaj raziskovali? To je tudi taka čisto prekarna oblika zaposlitev. Študentsko delo, če bi ga ukinili takoj, po statistikah dela vsak tretji študent 23 ur na teden preprečno. Skratka, velik del študentov študira ne za, dela ne zato, da bi študiral, ampak študira je zato očitno, da bi delal. Mislim, da je ena tretjina študentov, ki dela v študentskem delu, odvisna izključno od teh dohodkov, ki jih prejemajo iz študentskega dela. In če bi ga v celoti ukinili, bi s tem pridobili 20 tisoč delovnih mest. Toliko delovnih ur se opravi z študentskim delom. In mislim, da to se tako ni. 20 tisoč delovnih mest bi se pridobila, če bi se ukinilo študentsko delo. Mislim, da taka oblika, zlasti se mi zdela perverzna, ta način reševanja problema študentske problematike, da se del njihovega dohodka nameni za štipendije. S tem študenti sami združujejo sebe skozi štipendije, ker je, mislim, popolnoma zgrešeno. Mislim, da študentsko delo tudi je delo in da bi moralo biti primerno materialno podprto in da bi morali ljudje v tistem času opravljati, študirati in ne pa delati za to, da lahko študirajo. Da bi to moralo biti res samo izjemoma, tako kot še v mojih časih, da se opravljalo delo v letnem času, zato da se je za kakšen priboljšek, ne pa zato, da se sveda za preživetje. Prekernimi delavci, ali ni tam tudi čisto zakonska težava, da kakor ne morejo biti člani sindikata, ali nekaj te komplikacije so zaradi pač tega, ker nimajo polnega razmerja delovnega, da imajo pač recimo konkretno tudi trenutno visokošolski sindikat, da ima velike težave, ker je v bistvu potencijalna publika so ravno pač prekerno zaposleni znotraj univerze, ki pa pač pravno formalno ne morejo biti člani sindikata in je to recimo neka ogromna ovira tukaj za to vrstvo. Je to odvisno od politike sindikate. Sada je to sindikalno gibanje je temeljilo na delovni sili, ki je imela pogodbe o zaposlitvi, ker v tistem času so bile drugačne oblike dela, pravzaprav izjema. In ni bilo potrebe po vključevanju. Sindikat sam se odloča, kako bo določil svoje članstvo oziroma koga bo pripustil svoje članstvo. In konkretno visokošolski sindikat je v sestavi sindikata, ki dopušča članstvo oziroma celo spodbuja članstvo, ki je v prekarnih oblikah zaposlitve. In kolikor slišim, pogosto njihovi boji so usmerjeni ravno v te ljudi, ki so v prekarnih oblikah zaposlovanja, kot samozaposleni ali delavci na črno. Mislim, da se zdaj ukvarjam na fakulteti. Za en primer konkreten sem slišala delavke, ki je predavala v bistvu vse čas na črno in delodajalec ni hotel dati pogodbe. Skratka, to ne drži, pač pa drži neka druga zadeva, sindikati, pač so različne načine pogajanj, uravnavan odnos med sindikati, državo in delodajalci. Prva raven je zakonodajalska, potem so pa še kolektivne pogodbe, podjetniške pogodbe in tako naprej. In bili so sindikati, recimo novinarski sindikat je bil ta, ki je že več kot 10 let zelo aktiven pri zavzemanju pravic samozaposlenih novinarjev, ker je to tam velik problem.
so poskušali doseči, da bi v kolektivno pogodbo, ki so jo sklepali z delodajalci, mediji, vključili poleg delavcev za v tednem delovnem razmerju tudi samozaposlene ljudi. In tam so pa naleteli na problem, na odpor delodajalcev in celo ministrstvo za delo je izdalo v tisti mnenje, da delavci, ki nimajo pogodb, redne pogodbe o zaposlitvi, ne bi bili predmet obravnave, ne bi bili vključeni v kolektivno pogodbo, ker je popolnoma nelegitimno, ker kolektivna pogodba mora določiti pravice, ki so bolj ugodnejše od delovne zakonodaje, zakona o delovnih razmerjih. Zato lahko vključi katerekoli skupine delavcev, ki so tam. In se vidi vloga v bistvu tudi slovenskih uradnikov pri kreiranju te politike na področju dela. Jaz se potem zadovoljila, ali je bilo kaj drugega. Ampak to je isto popolnoma od sindikata Boga. In mislim, da je sindikati, da so dovolj osveščeni o problematiki prekarnega dela in da poskušajo iskati rešitve, da pa ne znajo najdeti izhoda iz, v bistvu, iz strukturnih okvirov, v katere so ujeti. Žrtve so samega svojega zgodovinskega formiranja, recimo. A lahko še tole nazaj? Ja. Če nekaj bi pokazala? Ne, v evropski pa slovenski zakonodaji, delovni zakonodaji, v uvodu piše, da je osnovna oblika upravljanja dela pogodba o... Zadnja, ja. Zadnja. Tule, ja. V evropski in slovenski zakonodaji piše za vodna dela, da je osnovna oblika dela je po pogodbi o zaposlitvi za nedoločen čas z vsemi socialnimi pravicami, ki padajo zraven, in da so tako imenovane atipične oblike zaposlitve zgolj izjema. Tukaj pa vidim podatke iz leta 2001, malo so zastareli, ampak nisem imela bolje za danes eno leto novejše, ampak tukaj se ni bistveno spremenilo. Vidimo, da ta izjema zaobsega že več kot 40%. To so zaposlitve za določen čas, samo zaposleni s kmeti in brez kmetov, tisti, ki delajo s krajšim delovnim časom, mikropodjetniki, se pravi podjetja, kjer je zaposlena samo ena oseba in v bistvu je samo zaposlen. Vse te skupine skupaj predstavljajo že 40%. Potem sem pa govorila še predavno o še eni skupini, prikriti agencijski delavci, podizvajalski delavci, ki pa niso zajeti v nobenih statističnih skupin in ki so tudi verjetno ena od močnejših skupin in verjetno od vseh še najbolj, resnično delajo v nesvobodnih oblikah dela. Pa študentsko delo tudi najbolj ni zajeto tukaj naprej? Ne, študentskega dela ni tukaj naprej. Še 20 tisoč oseb. Nekaj, 80, ne moram zdaj reči natančno, ampak ni ga tukaj naprej zajeto. To je samo, skratka, to je prihodnost personalizacije, liberalizacije se ni mogoče izogniti. Zakaj ne? Pa sam? Zakaj se ne bilo mogoče izogniti? Mogoče bo pa revolucija, ne potem kaj se. Ja, to očunamo. Pa sindikatne, to je podobno, koncentracija in centralizacija. Pa sam? Že sindikatne... Koncentracija brez centralizacije. Koncentracija brez centralizacije, ne da še nekaj skupaj nastopa. To je hitno, ker mislim, so še čisto neuradni podatki. Z tem delom, ki ga upravljamo za sindikati, delamo ankete po raznih podjetjih in se je pokazalo, da mladi izobraženi, pokazali so čisto nekaj druga, kar so sindikati mislili, da se njihova baza želi. Recimo, da mladi delavci se najbolj želijo od sindikatov ne toliko pravne pomoči, počitnice, vzemnice in podobnih reči, ampak najbolj izobraževanja. Skratka, mislim, polno takih kontradikcij, ki da vam zjutraj sem gledala te rezultate, ki jih ne pričakujejo. In bila je razprava, da se že ukinja toliko dela
z delodajalci, s pogajanji z vlado in z delodajalci, ampak te ankete so ravno pokazale, da delavci najbolj cenijo in največ pričakujejo ravno to vlogo sindikatov pri vladi in pri delodajalcih. Skratka, da so obupali nad politično sestavo strank in da vidijo sindikate kot tisto politično silo, ki jih lahko, ki lahko uveljavljajo neke določene pravice v njihovem interesu. Ampak ne rečem, da samo na njih izdajstavlja. Moja pa ne še. Samo resorno ministrstvo, na mojem primeru NKO, zaposluje praktikante oziroma ima razpisano vladno prakso brez plačila. Ja, ja, ja. Ja. Največ kršitev je ravno v javnem upravi in tudi v ministrstvu. Recimo, ko so agencijski, ko so očitno kršen agencijski delavki pravice, je bil odziv ministrstva, visokega uradnika na ministrstvu za delo, da je to odgovorno same delavke, ki podpisuje take pogodbe. Delavec, ki je v podrejenem, delovna zakonodaja, ministrstvo za delo, ki bi moralo ščititi delavca, daje take izjave. In ve, da je delavec v podrejenem položaju, primerjavi z delodajalcem, bi ga morali ščititi pa zazemno taka stališča. To mi bila spremljena. Eno veliko vprašanje, koliko tega znanja v bistvu samem sistemu delovanja tega sistema je vključenega v kurikulum osnovnega in srednjega izobraževanja? Mislim, da ste zdaj končali, zdaj ste končali kot pa jesti. In, da bi morali biti bolj seznani. Ne, jaz, ko sem jaz končal, v bistvu še nismo bili čisto v tem sistemu. Ne, recimo, dal vam primer, ker imam sina, ki ima in je v osnovni šoli in dela predmet, imel predmet etiko in kaj še se. Življenjsko zgodjo. Življenjsko zgodjo. In so se učili organizacijo Združenih narodov, vseh agencij, ki so v sestavi organizacije Združenih narodov, morali se samohamo odločiti vse, ki so, kakšni so cilji vseh tih agencij in tako naprej. In med agencijami so imenili ILO, International Labour Organization. So pozabili, pač nisem pozabili za to na trgovinsko organizacijo, nisem se pozabili na mednarodno organizacijo dela. Kurikulum je ta del delovskega boja sistematično nekak izrinjen, mislim, tudi pr, tako, ne vem, pr zgodovini, pač, tako, v vseh predmetih je to neka tema, ki se tako elegantno nekak uspeje pač zabiti. Do sistematičnega pregleda na delu, da ni. Da bi mogoče se zelo lahko usmeril v sistematično vplivanje tovrstnih tematik na kurikulum. Absolutno se tudi ta primer mladih delavcev, pa njihova želja, tudi sindikati mogoče izobraževanje, ne, kaže to potrebo analizirane situacije in tudi pač odločanje za primerna dejanja. Okay. Kako pa stojijo evropski sindikati, tako pa da tukaj lahko v njih vidimo prihodnost v našem? Zdaj, lahko vam povem, da je slovenski sindikati veljavijo po sindikaliziranosti, deležu ljudi, ki so vključeni v sindikate in po programski usmerjenosti in tako naprej po načinu delovanja kot dober zgled. Potem lahko primerjajo to. So pa različni, recimo belgijski sindikat, drugi največji belgijski sindikat je pred enim mesecem dal javno napoved, da se ne bo več zavzemal izključno samo za delovske pravice, temveč da bo začel s političnim bojem. Tako da pač so različni sindikati, da so sindikati zelo velike, ampak na splošno pa velja, da slovenski sindikati so zelo dolgo zgled v deležu delavcev, ki jih vključujejo svoje vrste in v programu odločnosti, odprtosti in tvojnih tem. Zdaj pa jaz predlagala, da se mogoče pogovorimo še o cigaretu spodaj, o tečo.